za radio pravijo, da je eden od tistih tradicionalnih medijev, ki ga bo mogoče najtežje digitalizirati. Ali bi se strinjali s tom? Ne, zaradi tega, ker obstajajo podcasti, ki so več ali manj digitaliziran radio. Pa gledam to, kakšno renesanso doživljajo v zadnjih letih, res ne bi smel biti nobenega strah, da se radija ne bi dal digitalizirati. Torej, radijske postaje so se prilagodile, osvojile neke nove oblike? Ja, mislim, to se res vedno več dogaja. Niso se vse, ne, eni malo hitreje, eni malo počasneje, ampak definitivno se pa to dogaja, tako da se ni zabat. Ne. No, bom dopolnil svoje vprašanje. Tradicionalne radijske postaje? Ne, so se, jaz lahko za Valde isto dva rečem, da kar uspešno pluje v te vode. Pač v digitalne vode, nasplošno, pa tudi v podcaste, tako da... Bom zdaj stan za Val rekel, da ja, kar v redu. No. Ampak spremembe oziroma iskanje novih oblik bo nujno? Ja, to, ampak to je nujno že 10 let. Ne. Zdaj, ko hiter je pa kdo to dojel, je pa drugo vprašanje. Ne. Ampak že spet, kle, mislim, da Val je kar na dobri poti. Ne. Pa nasploh tako gledano, ali v Sloveniji dojemajo, kaj je to digitalna transformacija? Ja, ja, ker pač ni več izbere, ker se je to itak zgodilo in pa... Pač, včasih se je to nekako še dalo ločevati, zdaj pa več ne. No. Pač, ker je šlo toliko enih stvari v digitalno sfero, da je temu enostavno nemogoče obežati. Se še vedno da, ampak saj te nove generacije, ki prihajajo, pa v temu živijo, pa to niso več tako mladi ljudje. Ne. To so zdaj ljudje, ki že volijo in hodijo v službe in podobno. Ne. Torej, pričakujete, da morda že naslednje leto digitalno in tradicionalno ne bosta dve ločeni zgodbi, ampak bo to ena in enotna zgodba? To ne, ampak bo pa teh ljudi, ki razumejo, kaj točno je digitalno in da to postaja mainstream že toliko, da se bo, da bo mogoče počas preveslo na stran teh, ki so bolj digitalni kot tradicionalni. Svet bo lepši in preprostejši za to? Itak da ne, ker smo ljudje ljudje. Tudi v digitalnem svetu smo se zmerom ljudje ljudje. Ne, tako da, ne, nič na odrgat, samo vsi imamo na računalnikih več. Hvala za ta pogovor. Prosim.